Pozdravljen na novem vlogu. Danes bomo vlog začeli. Bomo na trosilci poviške dali dol, pa dali nazaj trosilno napravo gor. Ker nemo, se ne bo, je konec sezone za silaže, teda bomo zdaj šli trosile zgor priklopiti, pa poviške nazaj dol dati. Da gremo kaj v akcijo. Evo, kot ste videli, smo nekaj šrotali. Tako da, zdaj bomo tudi šrot pospravili v kadi. Se bomo tudi poklačili, ker ni to suha koruza. Tako da, bomo zdaj šli še to narediti. Evo, koruzni šrot je pospravljen. Naredili smo jih 6 kadi po 700 litrov. Evo, zdaj smo pa nadali gor folijo, pa za peskom obtežili. Pa potem to zdaj fermentira isto kot koruzni silos. Evo, silo smo odprli, zdaj ga bomo še pa nakopali, pa navozili not v štalo.
zdaj bomo v šajtrgu nadevali koruzno silažo, pa jo bomo pelali nad kravam. Evo, kravjam, sem dal dve šajtrge, zdaj za prvič, zdaj par dni zdaj bolj malo manj dal koruze, ker zdaj niso navajene, zdaj že 7 mesecev niso jedle koruzne silaže. Evo, nafutrali smo bike, zdaj pa te cajt, ko jejo, bomo pa šli skidati kravo. Evo, krave so pojedle koruzno silažo, zdaj na vrh še pa dobijo sladico, teda dobijo zdaj še gor malo bale. Evo, biki so že tudi pojedli, zdaj še mu jim dali sladico. Evo, čukec se že pijejo mleko, trenutno pa molzemo 6 krav, teda dnevno nadojimo okoli 45 litrov. Tako, štali smo naredili, tako da to je to od vloga, pa se vidimo v naslednjem. Ajde.